Kaj pa tem dela v bistvu, zdaj sem veliko slišal o mehaniki igre, zakaj bi teoretično lahko bila tako popularna? Ne? Danes OSO šteje nekje v bazi, šteje nekje 18 plus milijonov igralcev, aktivnih je seveda manj. Ampak, aktivnih jih je 50 000. To je še vedno precej velika številka za nek globalen game. Ne? Ker če gledamo danes, AAA gamei imajo mogoče 1000 do 2000 aktivnih igralcev, medtem ko OSO community glede na svojo starost igre in po drugi strani nekako, kaj dela OSO v bistvu edinstven, da še vedno lahko zadrži točno prebivalstvo. Ne? Ko sta mi razlagala o mehaniki, si predstavljam, da ta mehanika se je nekako portirala iz starih arkadnih sistemov v japonskih arkadnih trgovinah, ker tam veliko iger bazira na ritmični usmerjenosti, od tajko bobnov do, ne vem, imaš različne kroge, imaš tudi takšne igre, kjer potem klikaš dejansko na displeju, in predstavljam si, da je bil to nekako povod, da so potem naredili neko digitalno, celo angleško verzijo igre, ki bi nekako popularizirala to. To je samo en aspekt, se pravi, tistih igralcev, ki so into rhythmic games. Kaj bi rekla, da je tisti največji privlek do igre, da se je lahko razširila na ta način, kot se je? A je to mogoče kolaboracija z različnimi animeji ali je pač res ta način igranja? Jaz bi najprej rekel, da igra je zelo stara. Prišla je ven 2007, oktobra. 2007 že? Da je že zdaj kar nekaj let. Kar stara igra. Pa ne bi zdaj glih rekel, da ima ogromno igralcev, vseeno. Tako sem rekel, aktivnih je recimo 50 000, trenutno. Toliko jih je vedno v zadnjih letih. Verjetno originalni, oziroma na tej javni lestvici. V primerjavi z drugimi igrami, to ni neka velika številka. Ker vseeno se pač, glede na to, da že toliko let igra obstaja, jaz imel pričakovanje, da pač bo bolj razširjena. Recimo, če v Sloveniji vprašaš kjerga na cesti ali pa enega mladega, kaj je CS, kaj je Fortnite, vsak ti bo zna povedati. Kaj je OSO, kaj je to? Se to. En bo co rekel, to je pa N-trainer. Valorant. Exactly. Mislim, zato sem v bistvu začel s tem v uvodu, ker je prva stran, ki mi jo Matko rekel, je rekel, to je, vsi pravijo, da je trainer za Valorant. Ampak dejansko igralci uporabljajo to igro kot nekako, ne rečem, izboljšanje motorike. Ne poznam, da dejansko to uporabljajo. Samo eno igro špilaj, oziroma ene pol ure prej špili, pošmi pa boljši v Valorantu ali pa v CSGO, ne? Se ti zdi, da dejansko dobiš boljše reflekse, ali je to pač samo nek urban mit? Mislim, tega še nisem njih probal, to se bolj splača, če res z miško špilaš, pa dejansko dobiš nek pač nek warm-up oziroma ogrevanje. Vse, v bistvu včasih smo imeli v Counter-Strike podoben špil, ker si tarče strelil. Isto so se ti začele pojavljati, si jih mogoče hitreje loviti po screenu. Mislim, da sem to že enkrat špilil, ker sem Fortnite enkrat špilil tam 2020 še. Takrat je bil tisti warm-up, ki sem prav se ogrel, pa je bilo dobro. Tako da, recimo, da je kot N-trainer, sam to je bolj kaj joke, no. To je celotna igra, ne lih. Nekaj igralcev, recimo, ko so OSO si inštalirali, samo zato, da so improvali svoj FPS skill, ne. Ampak res pol tablica je useless pol. Če ti hočeš aim improvati, moraš miško špilati. Kako pa, mislim, se vam zdi, da dejansko pomaga tudi kaj v real lifeu izboljšati motoriko pri vsakodnevnih opravilih, pri igranju drugih iger ali kakorkoli, ko imaš ta muscle memory ene igre, se mi zdi, da si potem nekako zavezan, posebej pri OSU, kjer si vezan pravzaprav na mogoče 1, 2, 3 tipke, pa spet na pisalo ali pa mogoče na klik miške. Torej nimaš, kako ne rečem, ful velikega range, po drugi strani pa veliko več uporabljaš oči, pa mogoče ta občutek za ritem in to. A bi mogoče potem iz tega lahko izpeljal, da pomaga mogoče pri ritmičnem
zavedanju, recimo, če igraš bobne, če igraš kakšnokoli inštrument, bi ti pri tem mogoče pomagali, ali pa, če si že igral prej, bolje razumeš. Dejansko, jaz imam izkušnje iz bobnov pa vsega tega. Ja? Ti pri bobnih pač moraš vse 4 končine naenkrat kontrolirati, vsaka končina nek drug ritem špila. In pač isto je oso, da sta sam 2 roki, ne? Ja. En je aim, en nek je pa tapping. In moč 2 stvari moraš istočasno delati in istočasno se ti leva in desna polovica možganov delujeta. In to je ta trening. Zdaj, mislim, če odgovorim nekako tako, ne, mislim, jaz, ki sem špil v osu, imaš neko motoriko, imaš nek refleks ali pa karkoli, ne. Zdaj, če pa jaz naprimer špilu, mislim, špilu sem že DDR, špilu sem tudi, ne vem, kaj je bil že, A Dance of Fire and Dice, mislim, da ker je tudi to neka ritmična igra, ne. No, tam naprimer, ko sem začel špilati, je bilo bistveno lažje. Bistveno lažje, ker imaš že neko motoriko, imaš že nek ritem, dejansko ima nek ta smisel, ne. Zdaj, par tednov nazaj, ko sem bil na Mofukaju, oziroma jaz sem bil na Mofukaju, sem tudi probal DDR. Me veseli. Samo, po mojem mnenju, če greš ti iz prstov na noge, je bistveno težje. Uporabiš čist druge mišice, mišice, na katere nisi navajen, da so že v ritmu. To je čist drugače, ker jaz sem DDR špilal na tipkovnici tuji, pač tistim. Ko sem poskusil dejansko z nogami, to nič pridobiš. To je tako, da daš desničarju, že pa ti riš z levo roko. Točno to. Se moraš naučiti pa navaditi. Občutek za ritem je potem pač v nazadeva. Občutek za ritem pa se mi zdi, da je višja. Ena stvar, ko sem jo dejansko ugotovil tudi, je, da mi, pač vsemi, jaz se z ogromno igralci poznam, to so Slovenije. In pač vsi imamo zelo podoben okus za glasbo. Aha, zanimivo. Skoraj identičen. Kaj pa? In to je, stvar je, da pač jaz okus za glasbo vidim nekaj, da je to subjektivna stvar. Ampak sam stvar je, da eni imajo radi manjšo, ne vem, kako bi rekel, spekter. Te muske, recimo agresivna, žalostna, melodična, rock, jazz, metal, heavy metal. Pač oso vse te žanre združi. In pač podzavestno se vsi te žanri v tvojih možganih pač razvijajo in s tem vzljubiš vse žanre pač muske. In se pač ta okus se sam veča in pač mi lahko džemamo, ne vem, na Vocaloide, na heavy metal, na japonski pop, na vse. Torej, ful govoriš tako, da ti da tisto ljubezen do glasbe, nekako. Pač, dejansko vidiš, kako glasba deluje. Prvinsko ljubezen do glasbe, ne niti, da čutiš pač besedilo ali pa tako, da moraš melodiko, da ti je všeč, ampak slišiš A je, B je, C je, D je. A veš, na ta način razbijaš na dejansko vidiš, kako ritem deluje s pomočjo igre in pol to prepoznaš v vsakem žanru. Torej, to bi lahko priporočil, da bi se na vsakemu glasbeniku. Ja. In vsak glasbenik ima zelo velik potencial za to. Stavljam se, vsak glasbenik bi bil dober, mislim, ker bi že v osnovi razumel ritem, samo mišice bi si mogel natrenirati. On že ima mišice natrenirane, on igra inštrumente, prosim lepo. Predstavljam si, da natrenirati mišico za eno specifično igro. To je pa motorika je še vedno drugačna. Še vedno mogoče malo drugačna, ker pri bobnih si spet all across the place, medtem ko tukaj moraš biti kaj na 5x5 cm. Mislim, to si ti naredil 5x5, prosim lepo, lahko narediš celo stran. Optimalno je na nekem čim manjšem zaslonu, da ti ni treba veliko rok premikati. Ja, se razumljivo.